V bistvu se mi zdi, da je bil on eden od prvih ljudi, ki je snemal reklame, spote, ne. On je že, mislim, da je leta 1938-1939 posnel neko reklamo, da se ne bom natančno spomnil, ampak za neko knjigarno v Ljubljani, ne. Dobar dan. Klanjam se, gospod Kapl. Bog, daj to, da meni se na vlak mudi. On je poznal tudi slikovno delo filma, ker je delal že pred vojno na filmu, ne. On je bil tehnik, tehnolog, inženir, ki je bil grozno vesel, če mu njegove aparature špilajo. Istočasno delal mehaniko in elektroniko, ne. On je bil neverjetno tako v elektromehaniki, mehaniki in elektroniki. On je tudi izdelval filmske kamere, kar malo kdo ve, ne. Veliko tih kamer je šlo med vojno v partizane, kjer so nam potem zabeležili določene partizanske dokumente. On je imel znanje te vrste, da ne samo, da je znal in da je vedel, da en gumbek služi temu ali onemu, ampak on je imel nedoločeno višjo zavest. Njegova genialnost pa je v tem, da je... Ker mu ni bila dostopna vrhunska tehnologija tudi izdelave teh aparatov, da je stvari v bistvu prilagodil domačim možnostim. Vendar prilagodil tako, da je včasih delovalo celo bolje kot izvirna tehnologija. Ne? Brez dvoma je ena zelo bistvenih stvari bila, da je on naredil prvo kamero za snemanje zvuka. Ne? Jaz se pišem Obota, ime me pa Rudi. Rao jaz sem pa bil pred 91 leti tukaj v tej hiši za menoje. Zgraja ena je bila leta 1907 in je imela številko ne 25 kot danes, ampak številko 23 in sicer Blajvajzova cesta. Tukaj vidite, so vhodna vrata v naše stanovanje. Tukaj vidite še spominsko ploščo, ki je bila ograjena tistega leta, ko je bila sezidana ta stavba. Posebnost te stavbe je tudi tale stolpiček s tako zvano stolpno uro z zelo velikim kazalčnikom in na vrhu gor pa je zvonik, v katerem sta bila nameščena dva zvonca, ki sta najavljala zvočno čas v četrtinkah in urah. Znana je bila zato, ker je bila ena edinih takih ur razen cerkvenih v Ljubljani. V tej hiži sem preživel svojo mladost 25 let in prav nič me ni žal in vse, kar je bilo okrog mene, me je samo navdajalo z zadovoljstvom. Ja, tega se spominjam, ko sem bil dve leti star. Tma je postali, pa so prišli profesori, takrat smo bili na šoli, seveda, ne. In so me stekla zakajena na sveči, pa si gledali v nebo gor. To se spomnim. Pa takrat, mislim, da to, seveda, istega leta je bilo, ko se je potopila ladja Titanik. Ja, torej, mama je bila zelo stroga. Ženska z Gorenske doma in Gorenci so zame so zelo energični, je hotla red, disciplina, umivanje, roke umivati smo morali kar naprej. In tem, ko oče bil pa zelo dobrosrčen in so ga vsi rakli. On je bil zelo priljubljen, kakor zdaj doživljam, zgledam, da se počutim nekako, kot da sem bil njegov značaj.
tu spodaj potem napisano so tri okna, tu je bila pa zame pomembno v tej stavbi fizikalna učilnica. On se je bil zelo vesen profesor in jaz za svoje predavanja sem zmeraj prej pripravil, pa poskuse naredil in tako, in jaz mene pa ti zmeraj ne bi zanimali in sem hodil prškrvene vrata, pa nodil enkrat me uporil, kaj pa je fantek. Kaj pa je to, gospod profesor, pa tu in pa tret. A te zanima? Seveda me zanima. Ja, no, boš pa pomagal. Tako se je začel. In potem ni bilo priprave za pouk brez debele mozravno. Sem dobil veselje za fiziko, za elektrotehniko, za vse. Pa se je pa radio pojavil, je bila pa spet doma zase. Tudi vse zame najzanimivejše. Okrog leta 1924 je švicarska firma Bromoveri v Unionski dvorani napovedala senzacionalistični radijski koncert. Prvovrstna senzacija je napolnila Unionsko dvorano do zadnjega kotička, med številnimi obiskovalci se je znašel tudi sam Rudi Omota. In posebno žica zbrala, počakvaj, kaj se bo zdaj zgodil, ne? In je začel ropotet pa hreščati iz tistega zvočnika, vse drug kot kakšna glasba. Poslušajte, bote strpni, veste, to je taka in taka zadeva, to je velika naprava, to morate biti obzirni, ne? To so motne, to z Jadrana, tam so ladje, ki imajo zdaj že radijske aparature in svoje znake pošiljajo, to in motne nam delajo, malo potrpite, se bo malo, bomo dobro sprejeli. To je trajalo tudi kakšna ura ali pa še več, pa je pa publiki bilo dosti, pa so začeli en za drugim odhajati, pa se je prišel pa upravičiti, prav na žalost sprejema ne moramo narediti. Tam je bil pa en človek, ki ga je to zanimal, kaj jaz delam. Celo je bil pa en štajerskega, starejškega jaz, je pa se odločil, da gre v Ljubljano v delovodsko šolo in je bil med tednom zaposlen pri tem ključavničarju, da je malo zaslužil za preživetnika, ne. In je prašil mojega očeta, prav, a bi jaz nikar kdaj prišel pogledat? Prav, zakaj pa ne? In tako se je zgodilo, tist človek prišel k meni. On bo delal mehaniko, jaz pa drugo reč. Bomo začeli na radijskem področju bolj intenzivno delati. On v šolo, kadar je bil prost, pa hmerka, ne. Slišal sem kot prvo postajo Radio Rim. Jaz vas navdušen, tečem gor. Očeta pa mama je skrat, pejte poslušati radio vam. In pridejo dol, pošla še sestre prišle, neč več radio, tam piskali je neki. Dam slušalke gor, pa je bil radio. Slušalke dol, vse se sliši. Pa spet piskali, pa ne slišali. Aha. Ni prav. Morate se prav postaviti, morate pa slišati. No in tako smo zreproducirali to, da se prvič slišali, da so tudi drug slišali, ne sam jaz. In to je bila postaja Radio Rim.
tukaj v kletnih prostorih, od prvega okna pa do zadnjega, je bilo moje področje, kjer sem delil vse mogoče poskuse z elektriko. Zdaj pa ni bilo nikjer izvora energije za svinjstvo piti. V hiši je bil pa napeljan svetilni plin, samo v fizikalni kabinet pa tiste prostore gor. Na kamer drgam. Dovod je bil pa v kleti, no, se nekaj tam pa jaz tale plin napelil v sosedni prostor. To sem vse rekel unmu kolegu, da mu pripravil, ko bo on prišel, da bo že deva lahko delala. Jaz plin odprem, vtisnem pritisk, pihne v cev. Jaz takole omahnem, obležim. V tistem trenutku, na sekunde natančen, je prišel ta moj kolega. Pograb mene me vleče ven. In jaz imel en občutek, enega strašno dober občutek. Pa so me na vse načine uživljali tam, ker so se nabrali še drug ljudje. Vse videl pa nič. Nekaj sem slišal, nekaj ne. Samo zmeraj me obšla misel, vse je dobro, puste me na mir, vse se ugodno počuti. In tu na vem, koliko čas je to trajalo, pa sem se pa strznil in zbudil. In potem je bilo, sem bil spet normalen in sem gledal, kaj se je pa malo zgodilo. Imam vtis, da se nisem dobro obnašal. Prve dni v šoli, v tehnični srednji šoli, ne, ki me je dobil profesor Narin, da me sploh ni hotel vprašati. On je predal, so bile vprašanja, mene celo leto nič nikdar vprašal. Da že tako vse ve. V takem tonu, da me ne užalil. Ne. No, tako me je vrgel in potem naslednje leto sem prišel spet k njemu, da ne vem, ali je mogoče kot kakšna informacija dovolj kaj. Je bil čist spremenjen naprav men, name pokazal, takrat smo vse tako v šolo šli, kar pokazal. Vstanem, povem, koliko je bilo treba. A vidite, sem bil od takrat, pa vzoru sem, in ker kdo ne vedel, sem jaz moral povedati, ne onega. Ne. In se je stane prejšnjega leta, na naslednje leto, temeljit spremenilo in potem mi mende radio, pa kaj se in kaj še vse odvrne, da do konca nisem študij naredil. Rudi je pozorno spremljal vse, kar se je takrat v svetu dogajalo na radijskem področju. Kmalu je izvedel, da se upeljujejo elektronke z večjimi mrežicami, ki lahko sprejmajo večji frekvenčni spekter. No in eno jesen je pa tudi radio klub prijavil razstavo. In na tisto razstavo sem jaz pripravil radijski sprejemnik za kratke valove. In smo bili čisti do zadnja. In ko je to bilo, in sred dneva se oglasi Radio London. Ljudje so poslušali, kaj pa je to, to se nekaj špaselke, ne. Pa je bilo napisan, to je radijski sprejem, Radio London, lahko poslušate. In so bile v belem dnevu, brez vsake hmoten, so lepo poslušali tiste čase Radio London. Ja, in ko se me pol oblegali, to trgovci, kako pa to naredil, tako tudi tovane niso še nič delali, veste. Ja, takrat sem mi dotelil, ne vem, kakšno nagrado.
sejemsko nagrado za najboljši nekaj, kar se je sploh zgodilo na njihovih sejmih. Potem, ko je Radio Ljubljana prišla, pa je šinila meni ideja, kako bi bilo, ker je bil precej močen signal, ker ne, se je to slišal dosti dobro na sprejemnikih, naprav drugim postajam. Ne. Pa sem rekel, moram spet nekaj se misli, da bo nekaj interesantnega. Pa sem rekel, nič, če naredim en sprejemnik, ki bo lahko na prostem poslušal, brez da anteno uporabiš ne, in tako naprej. In zdaj imamo radio, ki je zelo močna postaja na naše pojme. No. In če bi se naredil tako, da bi lahko sprejemnik nosil po cest, pa poslušal. In je bilo potem en pol antena, kovinski žnik, ne, in roka kot protivtež v zemljitu. Ne. Seveda se mi je še zgledal v belem tnev, v lepem vremenu, da ni kot prv pa hodat. Ne. To je bila senzacija, se je praktičnega pomena to ni imel, ker se je signal hitro zgubil, s Majdrgem šel, pa ga ni bilo in tako naprej. Če bi bil oddajnik bližji, ja, to bi bilo. No, bom pa še enkrat povedal. Štorja se je začela tako. Torej, jaz sem se začel že leta 28, tam nekje z mislijo narediti kino, zvočni kino, aparaturo, da bi jo naredil. Ne? In sem bil takrat v službi pri Radiovalu. To je bila menjškana firma. Dva tehnika sva bila zaposlena tam. Ja? Izključno smo se z radio ukvarjali in tako smo imeli ovečevalnike in to. Kar nakrat enkrat pride noter en duhovnik, prav jaz sem ta in ta, radi bi naredili zvočni kino pri nas. Pa je rekel moj šef, ja, tudi pa pete trga mi tega naredilo. No. Jaz sem pa takole malo slišal, pa sem se vmešal, sem prišel zraven, sem rekel, opustite ta reč, me zanima, mrbit se pa daj kaj narediti. Ja, prav je rekel, ker takrat se pa ni daj kupiti en kjer nač, ne. Razen Angležov, ki so v kinomatica montirali. Potem prvo, kar je bilo se navezil z operaterjem kinomatice stike, da sem prišel lahko pogledati tisto aparaturo. Seveda sem bil kaj najjasen, da tega ne bom v stanju narediti. Pa sem študiral na vse načina, kako bi to naredil. Pa smo en projektor kupil za ozak film, da sem optiko dal. Pa sem pa vse sorte čist na nov eksperimentiral. Je pa bil na Kodeljevem en biljeter, ki je honorarno pač delal kot mehanik oziroma ključavničar. Z njim sem se pogovoril, sem rekel, takole pa takole, a bi vi hotel kaj narediti, tole pa tole moramo na projekte narediti, da bo pogon na tale spodn bom navijalni se prenesel dol, da bom jaz pridobil tukaj na prostoru za eno aparaturo, ki je treba vgraditi. Ja, ja, bom se je navdušil, bom pogledal tu nekemu naredil. Pa je naredil mehanizem, vem, da je uporabil od bicikla verigo, pa ne kolesa od bicikla, pa tist dol na pelu, tako da je bil tist boben potem tako rekoč na tla prterjen, pa v povezavi s projektorjem preko verige. In je bil najboljši kino v Ljubljani, najse druge, pa so bili sam še nemi filmi, pa elitni kino Matica je bil zvočen. Iz Šiške so hodili na Kodeljevo v kino. Tak je bilo.
Ko so se kinoprojektorji razpasali in ko se je pojavljala novica o zvočnih filmih, je Rudiju po glavi rojila samo še ena misel. Snemati bo treba. Viktor King, Marjan Janc in Rudi Omota so se odločili, da bodo Jančevo filmsko kamero posodobili z napravo za snemanje zvoka. Na podlagi Omotinega načrta so Jančevi kameri dodali tonski adapter za optični zapis zvoka. Druščina je bila pripravljena, da se poda v čudežni svet filma, manjkali so jim samo še filmski trak, scenarij in denar. In sistem kredita bo se začela kupiti več snema. Ja, smo rekli, smo ustanovili zadrugo, Triglav film, in kot taki smo dobili kredit 2000 dinarjev pri Kranjski hranilnici. In kaj se je zgodil? En od tistih, ki so zraven prišli, pa se nas pregovoril za posojilo, je rekel, poslušaj, jaz sem zdaj trenutno v zadregi z naravnem ga posote. Vi ste ga pa zdaj dovolj, vsega še jutri narabite, jaz pa nujno rabim in vam ga bom obljubim čez en mesec vrnil. Seveda, mi smo nasedli in bomo dali. Nekdar več ga videl. Terjala nas je hranilnica, dejte, vrniti. Mi pa nekjer imeli več. Pa se nam pa zarubili vso tehniko, vse je šlo. So spravili in mi pa ostali brez vzgaja in brez dala in skratka konc. Jaz sem sploh mikrofone delal. Moja specialiteta so bili mikrofone, tudi polja. Še in še. Pred vojno recimo membrano dobit, Nemci se jih delali na nekih materijalih, ki mi niso znali, in se jih naparevali. Mi tega vsega nismo imeli niti znali, na res. Mi smo se, grdo rečen, pomagali z tako zvanimi prezervativi, ki so takrat se imenovali olagum. Ja, tako je bilo res, no. In zdaj dobiti nekoga, da je še to apoteko kupiti, je bil tudi kož. Jaz nisem šel kol. Ja, res, no. No, in potem tako smo že kjerega dobili, da je to nabavil in tist tanko gumo, ne, sem napel na okvir, metaliziral z srebrno ali zlato peno, da je provodno postaj, pa malo pogladil, potem pa to nalepil pač na mikrofon, ki je bil prej ustružen. In je nastal mikrofon? In je bil mikrofon. Lahko v tej prilik tudi ta špas povem, ko smo prenašali oziroma ozvočevali tale kongres, evharistični kongres, je bil ta mikrofon tudi takten. Ne, in so visoki dostojanstveniki pred njim govorili. In je moj kolega enkrat rekel, ki bi vedel, pred čem govori. Leta 1933 so Skalaši naredili film v Kraljevstvu Zlatoroga, ki so ga predvajali v Unionski dvorani. Predstava je bila dobro obiskana in tako se je tudi porodila ideja, da se dvorana spremeni v kino. Za projektom je poleg Zveze Skalašev stal tudi Kam, Milan Kam. Slednji je bil organizator brez nadaljnega in obenem človek z vizijo, ki je poleg kina Union malo kasneje ustanovil tudi prvo filmsko produkcijsko hišo v Sloveniji, Emono Film. O njenem delovanju priča tudi Kamovo pismo, ki pravi: tako so leta 1940 bili ustanovljeni pogoji za produkcijo domačih filmov, ki jo je tehnično vodil Rudolf Omota. Glavni povod, da se je reživela slovenska kinematografija, je napočil leta 1935, ko se je na štadionu za Bežigradom odvil evharistični kongres. Neka zagrebška firma je prevzela nalogo, da bo na film zabeležila celoten dogodek, medtem ko je Rudi poskrbel za njegovo ozvočenje. Širo je bilo pa čez povezano ena posebna oblika, zato so tiste imenovali goba, podobno gobi, in ti se je odbijalo akustično valovanje, ki je šlo navzgor, nadol in se je razširilo, tako da je zaseglo zelo enakomerno veliko ploščad. In potem, ki je bil film narejen, so ga predvajali in so bili razočarani.
Pa so pa rekli, vel možje, pri prosvetni zvezi in teh krogih to ne gre. Skole pa da bomo gledali, da bo drug del, pa nas pa tako zadaš. Mi bomo sami začeli delati. Ravno v tem času se je iz Nemčije vrnil dr. Mario Ferster. Ker se je slednje živo zanimal za filme, ga je oče kot mladeniča poslal v Berlin na prakso, naj gre malo pogledat, kako se filme dejansko snema. Ko se je po nekajletnem šolanju vrnil domov, je skupaj s Prosvetno zvezo in Milanom Kamom sklenil, da napoči čas, da začnejo snemati filme. Kar nekaj se enkrat prikaže pri meni, ta dr. Ferster, pa pravi, jaz sem ta in ta. Mi smo sklenili, da bomo delali pri nas filme, vi ste pa že nekaj na tem delali, a ste za to, da začnemo z novega. Jo se rekel, se vede, zakaj pa ne, se moj veselje in jaz stremim skozi za tem. Ekipa Emona filma se je toliko razlikovala od ostalih pionirjev slovenskega filma, ki jim dolgujemo na vsak način spoštovanje, vendar tukaj je bila ta razlika, da so tudi tehnologijo filma jemali izrazito ustvarjalno in v bistvu postava že pred vojno vse tehnične pogoje za film, ki so bili skoraj, da lahko rečemo, primerljivi z ostalo Evropo. V Sloveniji je tako kot drugod po svetu kino postal najbolj priljubljena oblika popularne zabave. Med številnimi kinematografi je bil tudi zvočni kino v Ormožu, ki je tako kot ostali bil potreben svojega rednega vzdrževanja. Rudi Omota, ki je takrat bil zaposlen pri firmi Radio, je bil specializiran za vzdrževanje in montiranje kino projektorjev. Mislim, nekje 36 leta je bilo treba ta kino v Ormož popravljati. Smo imeli na Ptuju kino, pa v Ljutomeru, pa doma, Ormož. On se je potem vrnil, pa je ni dobro upravil, so se pritožili lastniki in potem je šel še enkrat, pa spet ni bilo v redu. Pa mi pa reče enkrat, kolega, pej ti, jaz ne vem, kaj je, boš ti zrihtil že, pa še ena luštna punca je tam, boš videl. Ko sva se spoznala, pa ne, popravljati kinoaparaturo ni več funkcionirala. Pa nobenega drugega nismo mogli dobiti kot iz Ljubljane. No, je pa on prišel, pa je bil tiskrat en teden, ki je tisto aparaturo popravljal. Tist kino sem polo res pravil. To je bila tako zveza najenkrat. Par mesec zatem smo se pa poročila. Malo pred začetkom druge svetovne vojne se je Marjanu Fersterju porodila zamisel, da bi naredil kratki filmček o Prešernu. Pri Emoni je pridobil soglasje za snemanje in skupaj z Rudjem sta se odpravila na pot. Posebno se je bilo to, da smo naredili pravzaprav rojstno hišo in to ravno v tistem času, ko se je druga svetovna vojna pripravljala. V tistem času se je snemalo in se je že tudi začela, ne? In zato so tisti oblaki, ki jih je uporabil, to mu je takrat na misel prišlo, ker je ne uporabil, so se slučajno preko karavank valili precej taki kopasti oblaki in tiste je rekel, tole je pa zanimljivo pogledati in je to počasno snemanje naredil, sliko za sliko, da so potem oblaki letelke, ne? In je zgledal to potem v sliki grozinem od severa nekaj grozljivega. Ton je žal izgubljen, vendar je Rudi Omota še sposoben ta ton po obstoječih materialih restaurirati. Sliko bi pa tudi moral restaurirati, kot se za ta film spodobil. Ta film je ključen zaradi tega, ker je to ena od redkih režij Marjana Fersterja. Poleg tega je prvi film z izvirno filmsko glasbo za slovenski film. Italijani so leta 1941 okupirali Ljubljano, ki je bila deležna tihe, toda nasilne torture strani okupatorja. V teh zadnjih vzdihljajih svobode se je akademski pevski zbor France Marold odločil, da bo organiziral koncert, njihov zadnji pred zatonom v neizogiben kulturni mok.
Med to so pa uvrstili tudi lipo, ki pa bila pravzaprav glavni pomen sploh tega koncerta. Lipa je kot nacionalni simbol slovenstva. In zato je bilo vse skup treba na tajno narediti. Verjetno sem to ponoč delal prejšnji dan. To pa rečem zato ponoč, ker sem edin jaz imel dostop ponoč prijeti v dvorano. Mikrofon je bil pa v lestencu nad odrom. Ne? Če bi ga dol postavil, bi se videl. In traku ni bilo dost. Prerezal sem ti trak po dolžin, tako da ga je bilo več. Začel se je, takrat vem, da sem se zaprl. Sem rekel, noben me ne bo motil. Lipi sem bil za dregi, a bo šlo ali ne bo šlo. Trak je še tudi konc. On je pa vlekel. Počas. Pa še ena, pa še malo. Kolut pa zmeraj manjš, mene kar groza bilo. Kaj je bilo hužega, če bi tudi lipe zmanjkalo, ne? Pa nič ne mogo narediti. No, in sem zvozil do konca, aplavz par tarsov, aplavza, prek pa je trak skos. Kot rečeno, Rudi je bil v službi pri Emona Filmu, ki je imela svoj sedež v Kino Unionu. In ko se je vojna začela, se je delovanje Emone Film za nedoločen čas prenehalo. Rudija so začasno zaposlili kot unionskega kinooperaterja, hkrati pa je bil tudi zaposlen v laboratoriju, kjer je skrbel za izpopolnjevanje različnih naprav. Nekega dne se je k tekočim opravilom pridružilo tudi naslavljanje filmov. Benga nismo, ki bi mi lahko pomagal. Ni ga bilo. Italijani so po okupaciji leta 1941 ugotovili, da svojih italijanskih filmov v Sloveniji, takratni provincija Ljubljana, ne bojo šli podnaslavljati kopije za imitiranje, ker je to predrago za tako mejhen trg, da bi kopijo uničali s tem z nekim iščavovskim jezikom, ki potem jo lahko sam še stran vržejo. Potem so pa rekli Italijani, da tole ne gre, ne bomo mi dajali celo kopijo, zato da bo par ljudi gledali v Sloveniji. So rekli, da kakor vemo, znamo podnaslavljati neč več. Pa smo probali, jaz sem brez napisal, kino prazen. Pa spet to ni bilo prav, ne, in spet name, kaj pa nares. In je gospod iz najdu, oziroma iz umu ali spatentiral, skratka izdelal je pa podnaslavljanje v slovenščini. Takrat, kadar je v italijanščini rekel ti amo, se je v slovenščini čez diapozitiv na platnu zagledal pod napis ljubim te ali kaj podobnega, ne. In seveda smo izkoristili to pri Italijanih tudi, da so nam dajali filmski trak. Mi smo rekli, mi rabimo filmski trak, ne zdaj, ampak po vojni, takrat nam bo nič, moramo si zalogo narediti. In smo rekli, skor celo dolžino za vsak film so nam dali trak, tako. Porabil ga par metrov, vne šlo pa v omaro. Za leto 45, da čakaj ne. Rojaki in rojakinje. Govorim v imenu slovenske domobranske mladine. Zadnje minute fašistov morda še najboljše simbolizira veliko protikomunistično zborovanje iz leta 1944. Ker so se drugi zaradi morebitnih političnih neušečnosti v prihajajočem novem režimu raje držali ob strani, so na snemanje poslali Rudija Omoto. Tako se je Rudi po poslovni plati znašel v te ne tako hvaležni nalogi.
Ob tej priliki pa ga je prešinilo, da je napočil primeren trenutek, da se ponovno usposobi vsa slovenska radijska tehnika, ki so jo Italijani ob svojem prihodu zapečatili, zaprli in pozabili. Vse se nekaj spravimo, ko bo vojna konc, bo to še kako prav prišlo in točno tako je tudi bilo. To smo spravili, v non terpedal, kot so sem usposobil, da je funkcionirala. Na mehke ploče smo rezali tipični zvok kukovca, ne, ki je bil predvojen znak Ljubljane. In se rekel, ko bo vojne konc, kukovca vodajnik spravati je težje, kot je ploščo na gramofonski aparat. In točno, ko je bilo vojne konc, 9. aprila, sem šel od doma s ploščam, tako je nesel tam, ki je bil vodajnik. In ob 11. so se že iz hiš oglašali zvoki radija in pa kukovce. Govori Radio Svobodna Ljubljana. V partizanskem duhu Kamero pod roke pa gremo, se je na dan osvoboditve na ulici Ljubljane odpravila tudi ekipa Emona filma in njenih tesnih zunanjih sodelavcev. Zato, da so lahko naredili vozeče posnetke, si je Milan Kam od mestne elektrarne sposodil avtomobil, ki je imel platformo, tako da so nanj postavili stojalo in kamero. In moram reči, da ko sem prvi dan ves z radostjo šel ven s kamero in s tem sem bil kar hmal neprijetno presenečen. Ker ves čas med vojno tega nisem doživel, ker se mi je takrat dogajalo. Trakov je zmanjkalo v kamerah, je bilo treba v bazo, v Union iti, kasete menjati. Pridem pred vrata, straža, kam? Ja, noter. Noben noter, samo kolektivno. Kolektivno, kaj je spet to, ne? In so zahtevali najmanj dva ali pa trije, lahko so šli not. En sam kol. In potem sem moral koga dobiti, sem ga pozval, pa je zmanjal noter na kasete imeno. Mi smo vse vojno v hotelu italijanske visoke oficirje, pa nemške potem, in zdaj so prišli te, ki smo se jih najbolj veselili, pa čakali. Pa so rekli, da smemo od tome, pa tako presenetili, da nimam besed. Mene nisem mogel do tega pripraviti, da bi se v partijo opisal. Takrat je bilo to važno, ne. Posebno, če sem kaj naredil, pa bi lahko rekel, ja, pa ne človek je to naredil, ne. Propagandnega stališča bi hotel imeti, da sem v partiji, pa nisem bil. Še dan se čudim, da so me pustili primer, to je, ker vsi drugi so kar nekako stran morali. Ja, res je, da z tega področja, ker sem jaz delal, nisem me pa nobenega. Enajsti november je prekretnica v življenju jugoslovanskih narodov. 21. november je nekaj podobnega v delu slovenske filmske proizvodnje. Tonska aparatura, delo tovariša Omote, 5 minut pred zgodovinskim trenutkom. Ja, moje področje, jaz smatram, da je elektroakustika področje, ki zajema snemanje in reprodukcijo zvoka s pomočjo elektronike. To je zame področje, ki meni leži. In kot tak sem gradil naprave za reprodukcijo, ujačevalnike, pa vse, kar je zraven, ne. Pa v snemanje sem se spustil s tem, da sem gradil mikrofone, snemalne aparature, ki pa so potem nekako se opredelili v smer filma. Bolj, ko vas poslušamo vse skupaj, bolj se mi zdi, da ste se šli pravo partizanščino v filmu. Tu so še, čakajte, morate še koga predstaviti, sem majčkem proti soncu. Naš tonski mojster. Ja, jaz smo to čast,
da sem takrat snemal prvi slovenski zvočni film. Sicer ni bilo čisto novo to za mene, ker sem se že prepečal s tehniko zvoka in snemanjem, ampak tukaj so bile vseeno veliko večje zahteve postavljene ustvariti slovenski film. Medtem pa tehnike ni bilo prav nič, tako rekoč na razpolago, vsaj uvožene ne. Variš, omota, je to res, da je vaša kamera tehtala 400 kg? Ne, to pa ni res. Takrat je bilo tako. Navdušenje pred prvim filmom, komponist, režiser in še za menoj. Težava je bila v tem, da koliko je zapis visok, koliko je močno, je bila kontrola zelo nesigurna. In jaz sem že kar vedel, koliko smem, pa koliko ne. Če bi bil sam, bi prav naredil. Zdaj pa premalj, premalj, to mora biti kar naprej. Kar naprej pripombe, da je bilo premalj vsega. In jaz nekaj poslušal, nekaj ne, se je zgodil, da je bilo to narjen. Orkester je šel dam, posnetka ni možno poslušati, ker je bil svetlobni zapis, je bilo treba razviti, drug dan eventualno poslušati. In temu, kar je bilo, je bilo. Film je moral biti na sporedu in ta napaka je ostala noč skozi. To je bila največja napaka, ki jo se zmeraj spomnim in jo obžalujem in ne morem nič. V tem primeru je bila potrebna glasnost in če je bila glasnost, je vse bolj pompozno zvenel pa zgledal in je bil vsak zadovoljen, ki je svoje delo bolj slišal. Vse pozdaj sem bil bolj previdni, kateri je bilo kaj tazga, sem prvi v kontrolni zvočnik, da pa imate dvakrasno. Jaz sem pa snemal to, kakor je bilo treba. Nesporazum je bil v tem, da se je filmsko snemanje zavleklo in je moral film za 29. november je to projekcijo. Film Kekec je bil v zamudi časovni. Takrat je pa veljalo, da mora vsak kolektiv za praznik 29. november imeti en uspeh za pokazati. In v tem primeru pri Triglav filmu naj bi bil to film Kekec. In kot je zmeri, se mešanje vršila zate. Ker so bili pa v zamudi, je ostalo samo še, mislim, da 3 dni za dokončanje filma. Če sme danes, ne mara nama je bil medved za petami, ki sva tako divjala. Sova. Sova se je uglasila strašnim glasom. Takrat je bilo pa z električno energijo v Ljubljani strahotno narobe. Omota je naredil probne posnetke in šel poslušati ta zvok. In zvok je mjavku, kot pravimo, ne, kada neenakomerno teče aparatura. In tega pa nismo mogli ugotoviti pri snemanju. No, potem smo hitro organizirali vse, kar se je pač dal, ekipo in to, da so prej prišli fantje. Ne. Takrat je pa Vhreko je bil direktor filma, a bo potem dober, se rekel, dober, če bo frekvenca, pa vse, kar je drugo, v redu, dober. A garantiraš? Ja, jaz to garantirati ne moram. No, na to je prišel direktor filma in zahteval do Omote, da vse en začne mešati. Ne? Omota je rekel, da tega ne bo naredil, ker ne more riskirati tolikega traku. Veste, koliko je bilo to takrat tako, traka pa ni bila. Ne? Da mora najprej ugotoviti, kaj je. Ne? Če ne garantiraš, pa lahko greš. Ja pa grem. Potem smo se zavedali, zakaj gre. Ne? Potem je šel prvega učenca od Omote in so to zmešali. To ni mjavko. Sem postal ene vrste saboter in nima več pripivo, kaj upraviti. Seveda Omote je bil totalno, bi rekla, moralno na psu. In jaz sem pa predpostavljala, da imajo na distribuciji, na elektrodistribuciji gor, najbrž kakšne zapise. In sem šla gor in vprašala, če imajo zapise. In se je skazali, da imajo. Sem povedala ta in ta dan, to in to uro. Je pogledal in je rekel, frekvenca je nihala. Če tega ne bi bilo, bi bilo pa hudo. Ker v tistem času reči nekomu, da je saboter. To ni bilo preprosto. Dolina,
leta, 52, sem bil prisiljen zapustiti filmski laboratorij oziroma elektroakustiko pri filmu iz že znanih razlogov, ker sem se jim zameril. In takrat je bilo potem moje novo delovno mesto tukaj gor v Nebotičniku, kjer je bil laboratorij od Inštituta za elektrozvede in sicer laboratorij za televizijo. Vem pa, da je bil izločen iz filmske produkcije kot nezaželen, potem je šel na nek inštitut in so ga čez nekaj let grozno rabili in so ga že spet poklicali, zaprosili delati nazaj, ker so ugotovili, da brez njegovega tehničnega znanja pri tonskem zapisu ne bo šlo. In res, zgodil se nekako po enem letu ali dveh, nekaj tam za točno ne vem, da se je začelo po vpraševanju pri filmu nasploh zapis zvoka na elektromagnetni trak. Potem je prišel pa magnetton v svet do izraza in koprodukcija je kazala, če dobite magnetton, bomo koprodukcijo naredili, da gač pa ne. No in ta je tam postavil pogoj, magnetni zvok, to je bilo nekje novembra, začetku februarja ne se začne pa snemati, ne se pa predstavljati. In sva rekla, bova razmislila, čez par dni povem. Oba sva vedela, da bova rekla ja, ampak sva se tipala en drugega, ker sva vedela, da je to praktično noro. Ne? Rudi Omota je omogočil pojavo magnetnega tonskega snemanja. Pri Brodu celo tako uspešno, da nekje okrog leta 53, ko se je to dogajalo, ne, je ta njegova tehnologija, ki je omogočala magnetno snemanje, bila celo nekoliko boljša kot naprimer v Nemčiji. Avtor ideje o koprodukcijah bila gospa Sokličeva. Je edin moj prijatelj, ki je še živ, pa ki sva najbolj sodelovala v življenju in najdelj sodelovala. Je bila tudi neka taka tehnična duša takrat pri Triglav filmu. Razlog, da smo začeli delati koprodukcije, je pa drugačen, kot se to splošno govori, zakaj je bilo prišlo do teh koprodukcij. In da bi se celotna ekipa največ naučila ob sodelovanju z tujimi ekipami. Ne? In smo postali res zanimiva država za delovanje teh koprodukcij. Ti filmi dokazuje, se ne nosi zadnje, se je tudi posnel tudi prvi barvni film. Ne? Tudi kasneje so še delali veliki projekti, Velika sinja cesta, tam je nastopil tudi Yves Montand, ki ga poznamo posebno po šansonih. Bila je tudi njegova soproga Simone Signoret. Vse to, kar je bilo posneto z domačo tehnologijo. Zvokovno snemanje je imel on čez in so bili tujci zelo zadovoljni. To je ne samo tujci, če vzamemo in pogledamo jugoslovansko tržišče, ogromno teh jugoslovanskih podjetij filmskih, to so prihajali v Ljubljano obdelovati, zvočno obdelovati film. V filharmoniji so bili pa pač na vodilnih položajih ljudje, ki so poznali Omoto, pa tudi mene, ne? Oba. In oni so želeli boljše posnetke imeti, moderne posnetke, ne? In so potem prosili gospoda Omoto, če bi on hotel to stvar prevzeti, ne? In tako sva prišla pravzaprav v to hišo. Ko se zmeni s filharmonijo, da dajo prostor, gremo z laboratorijem v tist prostor, delajte kar vse, mi pa danes pa snemajte, kater mora biti. In tako je nastal v filharmoniji elektroakustični laboratorij leta 55 in je bil do leta 84 tam. Na glav? Pa je imel zmeri štumf na glavi, ne? Sem rekel, gospod Omoto, zakaj pa imate to prvič? Ja, fanta, ne veš. Pri snemanju mora biti vse brezprašno, ne sme se ni česar, kaj, kakšen laskam prijeti ali pa. Pa telovadne copatke je imel take na nogah, ki smo imeli včasih v šoli za telovadbo. Pa je pač, to je bila njegova oprema, ki je spadala zran k njegovemu
delu. Ampak moram poudariti, da prej se je tle snimal z enim mikrofonom. Ne? To je bil že velik napredek, da smo mi lahko 6 mikrofonov postavili. Ne? Ker uzanca je bila takrat pri nas še en mikrofon. Ne? Vse posnetke je naredil na te aparature, ki jih je sam sestavil, sam naredil. Ne? Ker tukaj smo snimali zelo velik glasb za filme, torej tudi za slovenski film, kasneje pa predvsem za ostale jugoslovanske filme. Drugo smo si šli na roko, nobene ljubosumnosti. Jaz bom skrivil to ali pa ono pred tem, da ne bo videl, kaj sem naredil. Ne, to je bilo odlično sodelovanje. No in tam moram reči, največ znanja se sploh tam predobo. Ravno zrad sodelovanja s tem kolegi. Dejansko, če bi jaz ostal pri filmu, jaz ne bi napredoval. Jaz sem tako, imamo tako urejeno življenje, ne. Od jutra do sutra, kakor se reče, dol na jugu, sem delal. Veste, v tistem času, ko sem jaz bil še mlad, je tako velik delal, da te je bilo težko kdaj videti. Zjutraj je šel, po noče prišel. Ona je imela pa skrb za družino. Nare je vse dobila, ona, jaz nisem nič imel, če sem hotel kaj zase, kup sem moral ne reči. Je znov po tonskem zapisu nekega filma slovenskega točno vedeti, kje je bil obdelan. Hotel sem to reči, da je uho bilo pred toliko in toliko časa toliko uvežbano, pa možgani, pa uho, oko in uho, ne, da tisto, kar sem naredil, sem že presodil kvaliteto. Ni pa rekel, Ankol, veste, jaz sem tist, ki tole naredil. To smo šele kasneje morali pogruntati. Prvi Walkman radijske oddajne postaje, ne? Kratkovalovni radijski sprejemnik, je zvočna kamera, prvo mešalno mizo z mikroelementi, do simpatičnih protivlomnih alarmnih naprav doma v lastni hiši. Zdaj, če se kdo giblje, to zvoni skos oziroma ropota. Če pa gre se stran, pa po 20 sekundah neha. Vse te skrbi, pa te, a bo nekaj uspelo ali ne bo uspelo. Kakšni bodo rezultati? Veste, to se ne da plačati z denarjem. To je bil človek, ki ga visoko cenim in nikoli ni rekel, ne gre, ne more. Je bilo, da nikoli ni rekel, ja, veste, to se pa ne da. In tudi vso tehniko, ki je bila takrat v hiši, on je dolga leta kasneje hodil na Vibu urejevati tonski študijo. Tehnični problemi Vibe bili skoraj nerešljivi, to se pravi edini človek, ki je lahko karkoli še pomagal, pa gospod Omota. Kadarkoli, ne, je bilo to v polnoči, ne, ali je bilo to 1. maja, ne, ni problema, vedno je prišel, pogledal, naredil. To je človek, ki izžareva, kako bi rekel, celotno zgodovino, ne samo slovenskega filma, ampak tudi to žalostno usodo Slovencev, ne, kako ne znamo izkoristiti genialnih ljudi na svojem področju. Njegov minus v tem, da svojih teh, svojega dela, ne, ni znal iztržati nikoli. Ne. Podelitev Badirove nagrade ni bila na višini človeka, ki je dobil to nagrado. Ni bilo nobenih presenetljivih efektov, presenetljivih zvokov, presenetljivih mašin, ki bi karkoli delovale. In predvsem pa ni bilo nič na odru, kar bilo pa njegovo. To je človek, ki je znal iskati, brskati in gledati in potem vse izboljšati in izboljšati domačo tehniko. Zelo nemiren, on je vedno iskal in še danes, mislim, da je isti, kot je bil. On vedno išče nekaj novega, vedno ima vsako stvar za izzivne. Zdaj je pa tamle gor, vidite, ker se tisti čep vidi nekaj narobe in moram, to je pa odjures vnuka mehanizma in povžas preraz, in ti ga moram dole vzeti. Ki ni odmaknen od časa, on nikako ne živi v svojem času, on živi polno življenje. Ampak moram reči, da njemu ni bilo treba niti kaj dost premišljevati. To je kar iz njega, bi rekla, vrelo. So me gledali, vprašujoče, kako je, a je kaj? Je, sem rekel.
Navarjava. Je, takole pa sem narisal schemo. Ja, bilo bi sem mislil. Nobenga, ne na televiziji, ne na radio, ne na Vibi, ne nikjer, nobenga. In mislim, da še dolgo ne bo takega. Jaz mislim, da to je vse žal premalo o velikem človeku Rudi Omota. In dejansko je res. Rudi Omota je bil tu, ko so v začetku prejšnjega stoletja na liceju Mladika zvonci za šolsko zvenenje ovirali potek pouka, ko je odpovedala največja ura v Ljubljani, ko je napajanje za ljubljanski tramvaj nepričakovano usahnilo, ko so se navadnim smrtnikom začeli pojavljati apetiti po lastnih radijskih sprejemnikih, ko so skrito filmsko kamero posneli italijanske vojake pri snemanju rdeče zastave zvonika, ko so domobranci zaprisegali Hitlerju, ko so množice vzklikali o prihodu Tita, ko se je snemala prva glasba za slovenski film, ko je steklo snemanje prvega slovenskega celovečerca in ko je vzletela prva slovenska filmska koprodukcija. Rudi je bil vedno in povsod zraven, včasih po službenih dožnosti, velikokrat pa samo zato, ker je vedel, da so nekatere stvari pač pomembne. Nekje v senci, v sekundarnem planu, je na kamero, sprva slikovno, pozneje pa zvočno, vestno beležil vse te trenutke, ki so čez čas postali zgodovina, mit, legenda. In kljub temu bodo njegovi nešteti prispevki še vedno ostali zaviti v tenčico skrivnosti. In jasno, še se bodo pojavljali trenutki razodetja, ko bo nekdo uskliknil, ali ste vedeli, da je k temu izumu, projektu ali posnetku prispeval tudi sam Rudi Omota. Pa smo naredili.